Lepo zdrav, spoštovane in spoštovani, dobro večer vsem skupaj, draga cenjena publika, vsi pred malimi ekrani, evo še en petek je pred nami, en petkov večer, pa še ena vaša najljubša oddaja. Danes za vas posebni gost je Ksenija, Dada in Edvard, gimnastičarka Melanie in molekularna snov za pripravo snega. To so naši nocojšnji gosti, dobrodošli in pozdravljeni v oddaji Petek z menoj. Prešernovi smo nocoj, glede na to, da je včeraj bil kulturni praznik, tako da smo dosti poslušali o knjigah, o poetih, o pisateljih. Ponavadi pa ob takih trenutkih spregledamo en zelo pomemben segment kulture. To je glasba, to so slovenski napevi, to je slovensko ljudsko izročilo po malem. In tudi zato imamo danes za vas dva posebna zelo eminentna gosta, to sta Dada Kladenik in Edvard Holntaner. V čast mi je, da bosta nocoj z nami. Dajmo začeti mi z eno mlado pevko, zelo nadebudno, zelo talentirano, ki sliši na ime Ksenija, s komadom Ne pusti me čakati. Isto želiš, primi me za roko, kot da se vse razgubi, do svale jaz sem ti. Ne pusti me čakati, če nočeš biti sam, želim te zapeljati, tvoj diva zdaj drugam. Ne pusti me čakati, želim si te nocoj in rabim tvoj poljub. Ne pusti me čakati, če nočeš biti sam, želim te zapeljati, tvoj diva zdaj drugam. Ne pusti me čakati, želim si te nocoj in rabim tvoj poljub. Ne pusti me čakati in Ksenija Šašek.
Ne pusti me čakati. Kaj je zdaj to za en komad? To je moj prvi samostojni komad, pod katero se je podpisal Gaber Marolt, moj producent. Okay. Odkot prihajaš sploh? Iz Dolenjskega konca. Z Dolenjskega konca? Odkot točno? Okolica Novega mesta. Novega mesta. Ti si zdaj ena taka mlada pevka, zdaj je kar precej teh mladih pevcev, mladih pevk. To je tvoj prvi singl? Ja, moj prvi samostojni komad, posnela sem prej pa Ženo priredbo, Ne bodi kot drugi. Ne bodi kot drugi, to bomo še nocoj slišali, če se ne motim. Ja, res je. Ditka je zapela to pesem. Mislim, to je njena pesem dejansko. To je original. Ja, v originalu. Zakaj si izbrala prav to? To pesem sem zapela lani na eni poroki, na eni posebni priložnosti, kot presenečenje, in takrat se mi je ta pesem res dotaknila in sem rekla, da to pesem moram posneti, si jo želim posneti, malo sem jo priredila po svoje, posnela videospot, da malo zgleda. Ampak čudovit komad, super komad. Ja, eden lepših slovenskih komadov, res je. Povej mi še na hitro načrti, kakšni so zate za prihodnost, za to leto? Novi komadi, novi videospoti, mogoče kakšen festival, Melodija morja in sonca in podobno. Okay. In nastopi. Upam, da ti uspe, pa da boš ena taka zelo, zelo znana pevka slovenska, prav? Hvala, bom se potrudila. Dobro, nocoj slišimo še en komad. Jaz se ti pa zahvaljujem za ta kratek pogovor, prav? Te še potem slišimo. V redu? Eto, izvoli pa vso srečo. Prav, se vidimo pa slišimo malenkost kasneje v naši večerni petkovi oddaji. Zdaj čas za osrednja gosta, ki sem jih že prej napovedal. Če šlo mimo vas, z nami bosta nocoj skozi ves večer Dada Kladenik in Edvard Holntaner. Evo, fino nasmejano, spoštovani, dober večer. Večer. Dober večer, gospod Holntaner, izvolite. Kako se počutite? Danes v redu, ko je bil včeraj praznik, pa smo bili fraj. Ja, kulturni praznik, nekaj pa prinesel, dela prost dan. Ja. Ampak za kulturnike načeloma to ni tako. Ja, pri nas v gledališču ponavadi ta dan kar malo počivamo. No. Ja. Prej sem čisto v začetku sem rekel, da pozabljamo recimo na en segment kulture, to je glasba, to so pesmi slovenske, ljudske, napevi ljudski, take stvari. Gospod Holntaner, bi se strinjali z mano? Ja, recimo. Čeprav to, kar ste omenili, recimo ljudske pesmi, s tem toliko nimam opravka, bom tako rekel. Moje področje je druge, ampak zasledujem pa kljub temu malce na radio in na televiziji in vidim, da še kar nekako deluje tudi zadnje čase, predvsem pri nas delujejo tele ljudske zasedbe z ljudskimi pesmimi, tako da mogoče niti ni tako zelo zapostavljeno, bom rekel. Ja, zdaj, vi ste bolj jazz scena, vi ste bolj jazzist, to ti Big Band, pa Dixie Band, sami ste diplomirali, magistrirali instrumente. Tako. Zdaj igrate saksofon tudi? Ja, moram malo. Trobenta ne gre več tako, na stara leta mišice ne delujejo, pa sem moral preklopiti na saksofon. Iz trobil na pihala? Ja, tako je. Je bilo potrebno nekoliko študija in nekoliko vaj, ampak počasi gre. Dajte mi povedati zdaj, ker ste tak ekspert, kakšna je recimo jazz scena v Sloveniji? Je podcenjena, je dovolj prezentirana? Veste, kaj bom rekel? V mojih časih, to se pravi daleč nazaj, ni bilo zelo dosti, bom tako rekel, ni bilo dosti tega. Medtem, ko pa zadnja leta se pojavlja tega vedno več in k sreči, bom rekel, je ogromno mladih, talentiranih, zelo dobrih glasbenikov od vse posod, ogromno teh je tudi študiralo v Gracu in v Celovcu in potem na Nizozemskem in tako naprej in imamo res dosti slovenskih odličnih jazz glasbenikov. Ja. Dada, kaj bi ti rekla, recimo ti imaš tudi jazz petje, recimo v tvojem repertoaru? Ja, seveda, in tudi ljudsko glasbo. Jaz z Markom sva posnela 2 plošče slovenskih ljudskih pesmi, ene so napitnice, ene so ljudske pesmi, seveda v džezovski obliki, malo bolj moderne za današnji čas. No. Ti si drugače v SNG-u? Ja, v operi. Tam si že dotikala zdaj. Ja, lepo. Čakam na konec oddaje, kaj bo na koncu. Bravo. Okay. Torej, ti si v SNG-u, tam si dejansko pevka? Ja.
Potem imaš eno svojo skupino, je to tvoja skupina? Imam Serafine, ja. Kako Serafine? Serafine delamo malo avtorske glasbe, malo vsega, kar nam je všeč. Seveda smo 3 iz gledališča pevke, to smo vse 3 profesionalke, ampak to delamo za svojo dušo. Tako da ja, in seveda big band in v duetu z Markom in seveda dostikrat tudi kje gostujem. Si napolno zaposlena? Ja, kar cel dan. Tako vsi ostali, slovo teh cajtih. Nič drugače. Mi bomo še nekaj rekli kasneje, bom še eno zadevo posebej za vaju, eno presenečenje, ampak dajmo mi najprej še en komad poslušati in si ga seveda ogledati. To so Vižari in pesem Cvetje ovenel. Mojega srca bom podaril tebi, za vso ljubezen davnih dni, zdaj tam nekje dehti. Na poti bi vrnil se, če bi srečal tebe, usoda ne nakloni mi, kar mi se vsi želi. Cvet je ovenil, le spomin ostal je, mnogo prelepih noči, čez noč kar onemi. Cvet je ovenil, le spomin ostal je, prevare res nisem poznal, a zdaj z menoj živi. Sanje te prinašajo, poljube si deliva, spomini te objimajo, spet šopek združena. A prehitro se zbudim, misli vse bedijo, sredi ljubičih sanj zgubim, strasti te kličejo. Cvet je ovenil, le spomin ostal je, mnogo prelepih noči, čez noč kar onemi. Cvet je ovenil, le spomin ostal je, prevare res nisem poznal, a zdaj z menoj živi. Zdaj z menoj živi. Ansambl Vižari in Domen Jevšenak. Španje Domen. A tu bomo kaj slišali? Cvet je ovenel. Cvet je ovenel, ne? Čas je takšen, da tudi cvet je tvojim letom primeren, ne? No, mogoče tudi to, ampak mislil sem predvsem na vreme in pa na hladen zimski čas, ki nas še vedno obdaja. A ja, je pa sej zdaj bo še traja nekaj do pomladi, recimo, ne? Ja, no in ravno zaradi tega smo Vižari tole pesem preuredili, namreč to je pesem, ki je že stara nekje okrog 10 let. Smo jo že v preteklosti igrali, zdaj pa smo jo s tole novo postavo na novo posneli. Zanjo smo naredili tudi krasen videospot v Dalmaciji.
se splača pogledati. No in tole je nastalo, ampak mogoče v poduk gledalkam in gledalcem naj pazijo na razmerja oziroma na tiste stike in pa Kaj na medčloveške odnose? tako medčloveške odnose, namreč cvetje veni tudi v naših srcih, žal, ne? Nič ne veni v srcih. Srca so taka, kot so. Ja, treba je skrbeti za medčloveške odnose. Ja, to pa itak. Zdaj, 4 fantje ste pa 1 punca. 4 fantje pa 1 dekle, ja. Ti si vodja benda, oziroma vodja ansambla, vodja skupine. No, pri nas moram reči, da delujemo čisto demokratično, tako da vodja, mogoče zaradi tega, ker sem ustanovitelj izpred let, ne, namreč člani smo se menjali kasneje, to je zdaj druga postava kot tista prvotna, mogoče zato kot vodja oziroma kot ustanovitelj, rece pa to ne počutim. Ok, jaz sem za tebe eno presenečenje. Midva ne, ti sam boš šel poiskat srečo. Domen, da mi povej, kaj je sreča zate? Kaj ti predstavlja? Zame je sreča to, kar smo prej govorili, dobri odnosi, medčloveški in pa družina. In pa seveda po dobrem nastopu občutim srečo. Poslušaj, v vsaki oddaji mi pošljemo nekoga izmed članov ansamblov nastopajočih v mesto, torej na ulice Maribora, da poiščejo kako zadevo pri mimoidočih. No? Iskali smo staro vozniško uro, šminko, glavnik, žepni nožek, kaj še, vse živo. Evo, tu so recimo našteti ansambli oziroma tisti, ki so seveda iskali srečo po ulicah Maribora. Ansambl Smeh je to pravil v 1,5 minute in poskočni muzikanti v 21 minutah in 44 sekundah. Zdaj mi štopamo čas, koliko ga boš pač porabil, Se še velja tisto, ne? Važno je sodelovati. Ja, zdaj, če se s tem to lažiš, je super. No, bomo videli, kaj bo. Torej, dobiš ekipo zraven, kamerman gre s tabo, vsi grejo s tabo, tako da ne boš čisto osamljen. Najti pa moraš nekoga, ki bo na ulici igral v živo. Jaz ne veljam, če grem po harmoniko. Zdaj, če si neseš, kaj je harmoniko? Ja, harmoniko. Ne gre. Resno. Ne, nekoga moraš najti, ki na mariborskih ulicah igra v živo, pa ga seveda prepričati, nagovori, da zaigra vsaj eno kitico slovenske narodne pesmi. Kakšne? Kakšna pravila, se to lahko plača, na kakšen način? Ne, nič plačati. Nič obljube dajati, nič tega. Na lepe oči. Nič od tega. To je kar težka naloga. Zdaj jaz spremljam tole tvojo oddajo, pa moram reči, da so pa drugi imeli malo lažje naloge, niso? Ti bomo odbili kako minuto. Krasno, hvala. Ok, Domen, evo, izvoli. Mikrofon mi moraš vrniti, ker te z njim ne pustim na cesto, jaz ga še radim. Lepo sem imel vso srečo, poiščijo. Ja, pa gremo iskat enega muzikantarja, torej po ulicah Maribora. Jaz sem bil že tukaj pred leti, namreč 25 let nazaj sem jaz obiskoval v tistem obdobju srednjo šolo v Mariboru. No, takrat moram reči, da ni bilo težko najti na ulici muzikantarja, ponavadi sem imel kak kovček odprt, da je dal kdo kakšen prispevek ali pa mogoče kakšen klobuk. To naj ne bi bilo težko, je pa res, da se časi tudi spreminjajo, lahko da je zdaj to težje. Meni osebno bi bilo najlažje vzeti harmoniko, odpreti kovček, pa bi bilo to dvostransko, zaigral bi, pa še kakšen evro bi se najdel v kovčku. Ampak seveda to niso pravila današnje igre. Treba je najti nekoga na ulici, ki igra, in to je pravzaprav zelo težka naloga. Zdaj se gre pa zares, torej gremo. O, dober dan, gospa, dober dan. Vas lahko čisto malo zmotim, nujno rabim nekoga, veste, da bi v tej ulici bil kdo, mogoče, ki igra na kakšen inštrument. A smo ga že najdli? Ja, torej, to je bilo pa hitro. Ampak jaz ga ne vidim. Kje bi bil? A se nam zdi, da nas je mogoče gospa malce za nos potegnila. Ja, tudi možno. Torej, tamle fantje bojo pa sigurno vedeli. Fantje bodo vedeli za tale dogodek. Fantje!
En lep pozdrav, a vas lahko zmotim čisto za kratek čas. No, tebe, vas bi malo. Rabimo, a veste, da bi v tej ulici nekdo igral, iščemo enega muzikantarja, enega izvajalca. Muzikant? Pa jaz dam za pijačo, če bi, ne bi. Joj, škoda, evo, zopet strel v prazno, bi rekli, kam še ne, morda bo pa tale mladenka, tale gospa, gospodična, kaj več vedela. Predlagam, da kar tule počakamo, sicer čas je zlato, se bo treba prestaviti v drugo ulico. Namreč, gospa, vas lahko čisto malo zmotim, čisto na kratko, avtobus imate. Joj, žal, škoda. Res ne bi bilo dobro biti preveč, nič več nimamo izbire. Jaz bi rad dal za špricer nekomu, ki bi mi povedal, kje najti nekoga. Jaz grem na špricer, pa bomo iskali kasneje potem naprej. Evo, medtem ko Domen nima ravno najlažjega dela danes na mariborskih ulicah, se dajmo mi ustaviti v vijoličnem kotičku. Kar nekaj poklicev smo že imeli smo tukaj v gostih lovca, imeli smo reševalca, gasilca in kar je še tega, danes imamo kot prvo izzivalko gimnastičarko Melani Mitrović. Melani, dobro večer, spoštovanje. Povej mi, kako si? Dobro. Vidim, da imaš zraven še kaj? Rekvizite, žogo, rekvizite. Kolebnica, trak. Ti si gimnastičarka zdaj kako dolgo? 12 let aktivno, zdaj pa kot trener. Zdaj treniraš? Mlajšim puncam, tako. Mlajšim puncam. Najmlajši so stare kaj? Od 5, pa tudi 3 imamo letos prvič gimnastični vrtec. Aha, okej. Pa vse do 14. Pa do 14 let. Tako. S katerimi je lažje delati? Z vsemi. Katere Mene te osebno bolj ubogajo, recimo? Mlajše. Mlajše vsekakor, Tako. ne? Ja, ne govorijo nič nazaj, ne? Najbrž. Ja. Tu in tam. Poslušaj, kaj ti je bilo bolje, recimo tekmovati ali biti zdaj trenerka? Tudi oboje, vsak del svoje, po svoje, tisti karierni. Nekaj nam boš pokazala, en performance, eno vajo. Krajšo vajico, tako, z vsemi rekviziti. Z vsemi rekviziti. Dobro, jaz ti bom dal tukaj prostor, da si pripraviš, kar moraš pripraviti. Hvala. Pol pa greva fuzbal špilati. Tako. Ok, ne vseh moči porabiti. Ja. Znaš, mislim, fuzbal igraš kaj? Poleg gimnastike? Sem kar bolj v gimnastiki, domača. Kaj pa ročni fuzbal? Tudi ne. Čeprav gleda to, da imaš sklepi pa z rokami, znaš dobro koordinirati, zna biti, da bo to šlo v redu, ne? Bomo videli. Dobro, vso srečo, da nam pokaži. Hvala. Prav? Yes. Melani Mitrović. Ti pomagam kaj pobrati? Hvala. Stal bo kar postila tukaj, ne? Se bomo malo igrali potem še. Tako. Poslušaj, zdaj, prej sem te vprašal, kako je, pridi bliže, da mi ne boš pobegnila. Super nastop, si kaj utrujena, zadihana? Zadihana malo. Težje se diha po takem, ne? Ja, recimo, koliko časa traja en tak nastop dejansko? Zdaj, to je bil kratek, si rekla. Ja, tekmovalne so minuto pa pol, individualne, skupinske 2 minuti pa pol. A to moraš imeti kar nekaj kondicije? Seveda. Da sem skupaj. Z vsem zvijanjem, po domače povedano. Dobro, jaz tega poskušal ne bom, lahko pa greva midva kar do fuzbala, do ročnega nogometa. Si kdaj igrala to že?
Ja, kot otrok. Kot otrok? Malo. No, koliko si pa stara? 24. 24? Ja. Dobro, otrok več nisi, to je že res. Poslušaj, zdaj, to smo včasih vsi igrali, no? Eni so pol ostali še, ko so se vlačili okoli po gostilnah, recimo, ali pa se kupili za doma. Zdaj upam, da ti ne bo povzročal nekih preglavic, no? Ne. Roke tudi ne bolijo, ne? Sklepi, Ne. recimo. No, si gimnastičarka pa to. Prav, zdaj, samo še tvojo izzivalko pokličem, to je Ana Dušica. Spoštovanje, dobro večer, pridi, ti pomagam. Izvoli. Ana Dušica. Vižarka. Kaj bo rekla? Ja, lahko, vižarka. 4 fantje so s tabo. Točno? Te ubogajo. Ne. Kaj narediš, če te ne? Jaz ubogam njih. Poslušaj, fuzbal. Obvladaš zadevo? Si igrala kdaj? Med počitnicami. Ja, vsi so med počitnicami, ali pa na morju. No? Pa na morju, ja. Ja, stara zgodba. Ok, 5 žogic imamo na voljo, torej tista, ki prva doseže 3 gole, je zmagala. Prav? Bo šlo? 3 gole. Zdaj zmagovalka gre naprej v naslednji krog, poraženka dobi to čudovito uro, ročno, no? Da bo lahko nesla zraven domov. In to je to, da jo mislim pogledati, če so žogice, kjer morajo biti. Da prosim, tam ta hebel po mariborsko, po vleci, no? Ok, sam trenutek, zdaj nekaj še treba povedati in sicer šprudlanje, to veste, kaj je, ne? Tega se ne sme početi. Ne? Tega ne početi, lepo treba igrati, ja, z občutkom, ne, kot pa ženske znate. Evo, ne vem, če je to prva ženska tekma, sploh. Primerno. Tada, 1 proti 0. To je bil verjetno tudi najhitrejši gol v zgodovini naše igre vijoličnega kotička. Ana Dušica, brezkompromisno in Melanie kot gimnastičarka. 1 proti 1 avtogol. No? Kje še imamo žogice? Evo, 2 sta že padli, še 3 so na voljo. Melanie bo šlo. Rezultat je 1 proti 1. Zdaj moraš paziti, ne? Ni samo, da imaš 2 ročki, ne so 4. Oba! Pazi, da še 1 avtogol padel. Evo ga, 1 proti 1. Katera si bolj želi zmagati? Ups, zdaj vprašanje, katera želi uro imeti, no? To je drugo vprašanje. Nežna igra z občutkom, ki jo vedno pogrešamo pri fantih, ko špilajo. Opa, lepa obramba. Melanie, gledaš ti kaj fuzbal? Tu pa tam? Tu pa tam. Ligo prvakov? Ne, tu pa ne. Kaj pa? Drugi avtogol. 2 proti 1 za našo gimnastičarko. Evo, zdaj mogoče že zadnja žogica. 3 proti 1. Ča, zdaj, ta ura je zate, izvoli. Upam, da ti bo prav. Eno že imaš, ne zrak, da še drugo zraven. Ni pa zlata, ja, zdaj to boš imela na oni roki, prav? Evo. To, hvala za vajno udeležbo. Melanie, ti greš naprej v naslednji krog, tako da se še srečamo te, bomo pa videli pol 5. Prav? Tako da še ne bo šla čisto hitro. Ker je že kulturni praznik, smo si za danes omislili eno zelo kultivirano skupino, moško, vokalno, znamje Oktet Planika. Sokovaršice, večje ja sreče,
Cvitne doline, vse bolečine i pozdravijo, če jih imam. Nihče ne moti, tu me v samoti, čredi sem svoji, jaz poglavar. Čredi sem svoji, jaz poglavar. Oktet Planika in Ignac Pančič. Spoštovani gospod Pančič, izvolite sesti. Izvolite, da vas bomo slišali. Oktet Planika, dajte mi povedati, vi ste umetniški vodja, zraven ste od začetkov že samih ustanovitelj. Tako, kot ustanovitelj in pevec in umetniški vodja sem pri Oktetu danes je to Oktet Planika že od 80. leta. Wow, to počasi bo 40 let. Tako. Ampak najprej ste bili Oktet teritorialne obrambe. Tako. Je to res? Bili smo Oktet teritorialne obrambe, namreč zakaj? Dobili smo se na enih orožnih vajah. Aha. Padla je ideja, nekaj pevcev, ki smo peli po raznih skupinah, smo sedli začeli skupaj, potem se občasno dobivali in naslednjo leto smo začeli z rednimi vajami. To je super. Zdaj, vmes v svojih vrstah imate tudi enega vrhunskega športnika. Ja, njega ni težko opaziti v naši skupini. Sploh ne. Najmanjši je od vseh. Tu nekje, ja. To je, dajte ga vi predstaviti, da ga ne bom jaz slučajno. Ja, poznate ga najbrž vsi dobro, našega Mirana Vodovnika. Tako. Bil je udeleženec olimpijskih iger, na svetovnih prvenstvih, res izvrsten športnik. Tako kot discipliniran športnik je tudi discipliniran in dober pevec. Ja, ampak gora od človeka, no, pa eno tako nežno petje, čutno, senzibilno. Ne, to je včasih Ja, ponovadi pravijo, da vide svara, ne? Ja, seveda. Vi imate eno posebno ime zanj, je res to? Ja, to je dobil že nadimek, ne, že tudi v reprezentanci Jeti. Poznamo Jetija, tako da tudi mi ga tam v naši kraji poznamo. Zato sem jaz tudi rekel, da je najmanjši med vsemi, ne? Ja, najbolj opazen, seveda. Gospod Pančič, dajte se prosim priključiti Oktetu še, da boste še zapeli eno pesem. Kaj boste zapeli? Zapeli še bomo Viva l'Amour. Viva l'Amour, ok. Hvala lepa. Izvolite se priključiti skupini. Hvala vam za tale kratek pogovor in deva še nikdaj poznata vidva Oktet Planika. Ne, jaz jih danes prvič slišim, ampak kot sem že prej slišala, zelo lepo pojejo. Čudovito. Ja. Tako, isto. Jaz poznam gospoda Pančiča, ampak Okteta pa nisem poznal in sem ga danes slišal in moram reči, da res zelo lepo pojejo. Ja, jaz se spet rukam, tukaj spodaj. Ja. Počasi imam visoke pete, veš. Bova začela zardevati počasi. Evo ga, Oktet Planika in pesem Viva l'Amour. Vive la compagnie, senza giagare crescano. Vive la compagnie, vive l'amor, vive l'amor, vive l'amor, vive l'amor, vive la compagnie. Come on, you good fellows, and join in with me. Vive la compagnie, and raise up your voices in close harmony. Vive la compagnie. Vive l'amor, vive l'amor, vive l'amor, vive l'amor, vive la compagnie. Šutajmo roke, žunkam pelas to part. Vive la compagnie, let's stay as united forever in heart. Vive la, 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 vive la compagnie. Vive la, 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 vive la compagnie. Let every old bachelor fill up his glass. Vive la compagnie, and drink to the health of his favorite lass. Vive, let every old married man drink to his wife. Vive la compagnie, the joy
Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour, vive la compagnie. Vive l'amour, vive l'amour, vive la compagnie. Vive l'amour, vive l'amour, vive l'amour, vive la compagnie. Pokaži spretnost, končno pri osrednji igri, ki jo vsi nestrpno čakate, ali pa čakamo, bolje rečeno. Na moji desni strani Dade Kladenik, na moji levi Edvard Holmtaner. To sta dva nocojšnja osrednja gosta, ki eden izmed njiju ne kuha ali pa še ni kuhal, ta druga pa pravi, da bo to šlo zelo težko od rok. Zdaj, kaj je treba narediti? Vidim, da sta že oba dva zelo napeta. 2 jajci ubit, rumenjak ločit, beljak dati v osrednjo skledo, stepst v sneg. Kar naj bi smel biti problem, dejansko, ali? Ja, če imaš takšno stroj, ko je tam, potem že to ni problema, pa treba na roke, ne? Ki ga ti uporabljaš doma, verjetno. Ja, absolutno. Zdaj treba vse na roke narediti. Zdaj štopamo 3 minute, 3 minute imata časa, ti začneš, vi ste takoj naslednji. Jaz gledam. Ja, na začetku še. Zdaj zmaga tisti, ki sneg bolj trdo stepe. Ok, prav? Dobro. Zdaj pa začnemo. To zna biti kar naporno za zapestje, pa vse skupaj, ampak jaz se bom tukaj omaknil, da ti začneš. Evo, gremo na to stran. Ti rečeš 1, 2, 3? Ja. Si pripravljena? Ja. Bo? Šlo? Ok. 3, 2, 1, začnimo! 3 minute časa. Opa, bo šlo. Še eno jajčko bo treba ubiti. Paziti na rumenjake, na beljake, super! Pa se ti gre dobro od rok. Ja, samo nič se ne. Dejansko mašine sploh ne rabiš. Ja. Ali? Sam nič ne dogaja. Ja, bo še, treba malo hitreje to delati. Me že roka boli. V 3 minute. 3 minute. Malo manj, 2,5. Ok. Zdaj se že malo vidi, belkasto postaja. Spomnimo se na vse silne kuharske oddaje, ki se jih da videti. Pa se gre. To je moja mama včasih delala v mladosti. Je zdaj počasi... Zdaj pa že dolgo več ne. Počasi ne boš rabila mašine dejansko. Ja. Da mi povej, ti dost kuhaš sama doma, recimo? Ja, kuham veliko, sam imam vse kuhinjske pripomočke, tako da tole je čist mim za mene. Da se bolj komotno narediš, no? Ja, itak da. No zdaj, evo, to boš po novem. Zadeve reševale. 2 minuti sta še, slabi 2 minutki. Bolika roka? Ja, ful. Hol ti ima srečo, veš, ker on na ventile igra pa to in pol ima tehniko. Ima tehniko. Se ima tudi... Samo jaz moram najprej ločiti beljake pa to. A ja, to pa malo najprej, ja. Ne, pa se ima en grif, recimo, ne, ker po novem tudi saksofon igra, pa vse ostalo mora imeti. Ja. Še dolgo, moja bo roka skupaj padla. Minuta pa pol. Ojoj. Ja, pa še nič trdega ni. Ja. Smešno, ko uporabljamo take glagole, recimo, ne? Ja. Da bo trdo, evo. Se vem, da otroci tudi gledajo. Ampak se vidi razlika. Zdaj, če delaš to še malo hitreje... Samo ni pa tak, veš, da bi bilo že ono za naraztek, ne? Ja, nismo vsi Jamie Oliver, ne? To je tudi res. A on to na roke? Ja, na roke dela vse. Brez heca. Še minuta. Evo, zdaj pa iz zapestja. Iz zapestja. Še malo, da. Da. Stepa beljake. Gospod Holmtaner, kaj mislite? Nič še ne mislim. Bo tukaj otvrdelo ali ne bo? Sneg? Ni šans. 30 sekund še, da pol minutke. Ne vem, ker jaz to prvič vidim. Ok. Pa da vidimo, kaj bo naredil z beljakom. V 2 minutah bo cement. Še malo zdrži. Še malo 20. Pa se gre v redu. Jaz bi že nehal. Veš, kako mi je vroče? No, vidiš. To je fitness. Počasi se izteka, evo, že to, da 3 minute zdržiš, recimo, naporno, skrajno, ni? Ja, pulja.
Bravo. Dobro zgleda. Dajva mi da poskusiti, oprosti, vidimo, kakva konsistenca je zdaj to. Ja. Pa si skušajmo vse skupaj lepo plastično pol zapomniti. Če prelijemo, vse v redu zgleda. Ja, čist, no še malo bi bilo treba, še ne pol minute. Bi zdržala še? Ne. Gospod Holtaner, kaj mislite? Ja, nič ne mislim. Jaz bom zdaj to, če moram, bom poskusil. Jaz tega v življenju še nisem delal, ampak... Evo se enkrat prvič. Gledal sem. Ja, zdaj ste tudi gledali. Super, to smo si zapomnili približno, ker bo težko zmeriti njegov konsistenco. Težko bo zmeriti. Ja, dajmo mi en kratek break narediti, pred tem pa se odpraviti na Mariborske ulice, pogledati, kako se odreza oziroma kako gre Domenu Jevšenaku. Dober večer. Tak je to, če prideš v plac na špricer, ne? A vi mogoče veste, je tu nekdo, iščemo v tej ulici nekoga, ki bi igral. Pa tu je vse pri vas. Pa špricer tudi imate. No, če greš na špricer, najdeš tudi take, ki igrajo, ne? Vse v enem. Pa gremo tamle do. Pa še moj kolega je, moj znanec, gospodič Mulec. Živjo, pozdravljen. Dober dan, draga družba. Prav prijetno vas je videti. Krasna in pa seveda našega muzikantarja. Zdaj smo eno nalogo, namreč potrebno je eno slovensko zaigrati pa zapeti. Bi to šlo? Seveda bi šlo. Bi mogoče oboje, se bi jaz tudi pomagal. Seveda lahko pomagate. Krasno. Kjero pa bova? Dolini tihi je vasica mala. Krasno. Lepše pa že skoraj, da ni, ne? Ja. Lepo prosim, da bom jaz zadovoljil našo strogo komisijo in njihova pravila. Krasno, jaz se zahvaljujem. Sva zmagala, no, lahko povem, da sva zmagala. Zdaj še bomo samo čas preverili, kakšen je, ker to se gre vse na čas, to je vse resna stvar. Se pa iz srca zahvaljujem, da smo se tako hitro najdla. Hvala lepa. Me veseli. Srečno in pa radi se imejte, spoštujte se. Vse lepo. Pokaži spretnost, da je pokazala spretnost, te boli kaj roka? Ja, ful. Spotila si se? Ja, ful. Glej, zdaj vidim, kaj je za fitness. Ja, hujše. Bog ne da crkne v mašine doma, ne? Ja. Oziroma vsi lačni. Hvala Bogu, lahko greš takoj po nove dan. Ja. Bomo šli nekam ven, jaz rešim, ne? Ja. Ok, prav. Gospod Holtaner, vi ste na vrsti zdaj. Jaz vam prepuščam častno mesto. Dobro. Drugega tekmovalca. Jaz sem to zdaj gledal, ampak gledanje verjetno ni dovolj. Kuhali niste nikoli? Ne. Niti špagete? Ne. Umešana jajca znam napraviti, ampak tam ni treba ločiti beljaka in rumenjaka. To je res, ampak malo treba zmešati. Ja, tisto pa že gre, ja. Ja, za Eierspeiz. Eierspeiz, tako. Genau, super. Če ste pripravljeni, lahko začnemo 3 minute. Da, kaj praviš, bo boljše ali bo slabše? Sigurno bo boljše. Ja. Imam bolj močne roke od mene. Ipak je moški, no, načeloma. Ste pripravljeni, lahko gremo? Sem. Ok, 3, 2, 1, začnimo!
pam. Čakaj, kak je on? Opala. Zdaj dava še mi da ločiti tega na hitro stran. Ekola, okej. Evo. Dava novo jajce vzeti. Novega. Dobro. Kaj moram zdaj narediti, dava? Ločiti beljak pa rumenjak najprej. Rumenjak od beljaka. Tako narahlo, veš, ful narahlo. Pa sam pusti, da beljak ven steče. Bo šlo. Beautiful, zdaj kar daj tu. To stran reči, na stran dati. Še eno jajce. Pošla, ta se... Narahlo, veš, da ne steče. Ne, še malo, da jo lepo razbijemo. Evo ga. Ločiti rumenjake, beljake in... Pošlo. Vse v redu. Super. Zdaj pa čim hitreje mešati, čim hitreje. 2 minuti še imate na voljo. Ja, to je dovolj. Športno, lagano. Ali se zagrevate še? Zdaj se zagrevam. Zdaj bo začelo. Turbo mešalnik Edvard Holmtaner. Tako. Zdaj ni pa recimo neke povezave z inštrumentom, ne? Trobenta ima 3 ventile. Ni povezave. Saksofon ima koliko? Koliko gumbov? Nisem jih še štel, 10 prstov rabiš. O Jezus. Pa če bi imeli 20, bi imeli premalo verjetno. Gumbo je še pa še. Jo. Da, kaj misliš? Ja, nastaja nekaj, nastaja. A vidim, da se ti smeji, ne? Vidim, da si vseeno zadovoljna. Ona se smeji, seveda, ker ve. Vse, to je v redu. Zdaj, ko boste to obvladali, lahko doma potem začnete kuhati, pa peči. Ja, ja. Zdaj bo žena to videla, pa bo rekla, da jaz kuham. Ja, zdaj, čez vikend boste imeli na jedilniku biskvit najprej, pa še vse ostalo. Slaba minuta še. A to zdaj je perfektno zdaj, ne? Skoraj. Ja, skoraj. Če to še ločiva malo. Super. Pa. Gre že bolika roka? Ne, roka ne. Kaj pa? Samo snega ni. Moče treba malo hitreje, ali pa v drugo smer. Tak, ja. Evo ga. Zdaj ste v ture prišli. Evo. Zdaj, ko se v počasi čas izteka. Pol minute še. Kak, če pa je ona imela tako dolgo? A jaz sem dosti rabo tu z tem. Ja. Zdaj, ta jajca so bila en preizkus v štartu že. Pa dobro gre, evo, še. Mogoče imel slabša jajca. Mogoče se slabša zbrali. To je tudi možno. Ampak jaz bi že odnehal. 10 sekund še. Jaz bi že odnehal v tem času, ziher. Ne bom nehal. Do konca. Edvard. Čas se izteka. Šlus. Poglejmo. Spenjeno je pa vse. Malo kako brisačko, ki je še prinesemo. Zmagala si. Ja, misliš. Zdaj, spomnite se, kakšen je bil tale stek. Ja, poglej. Ja. To prav za pecilo. Ja, za biskvit, za kuharsko dajo direkt. Ja, evo. seveda. Da in... Amo zelo blizu. Če bi še kako minuto imeli na voljo, bi bila verjetno izenačena. Evo, zmagovalka, Tala Kladenik. Vse čestitke. Hvala. Jaz imam roke take. Tudi jaz. Zdaj bomo doma kuhali po novem. Vse brez mašin, vse brez strojev. Ne, sigurno ne. Zakaj ne? Ne. Stroji so zakon. Dobro, bomo drugi stroj naredili. Ne, saj ne. To je to, hvala obema za pokaži spretnost. Evo, še ena igra je za nami. Dajmo se mi pri eni drugi igri ustaviti. In sicer pri tem, kar poklanjamo v igri v hribe z RTS in s pohorskimi jakci. Ja, v hribe gremo z RTS in pohorskimi jakci, to je na RTC Treh kraljih. Za vas imamo 3-dnevni zimski boom paket za 2 odrasli osebi. Kaj je treba narediti, če ste nazadnje gledali, spremljali, potem veste. In sicer poklikati našo Facebook stran, pa tam pogledati pod objavo, jo šerati, torej jo deliti, všečkati in kaj še treba narediti, upisati nekoga, ki bo šel z vami tja, torej potegati, stegati po domače. Če upravljate Facebook, vam te tujke niso nič tuje. Če profila nimate, čimprej narediti. 3 dni počitka vas čaka na Pohorju, sred pohorskih gozdov. Žrevamo čez 14 dni, torej čez 2 tedna, tako da ne čakati, čimprej to narediti. Takoj po oddaji, recimo. To je to v hribe z RTS. Aha,
Facebook stran še pogledati, to je RTS24. Ja? Čim prej. Pa na internetu se ustaviti. Dajmo mi naprej nadaljevati z enim zelo luštnim komadom. V originalu ga poje Ditka, zdaj, če ste spremljali vdajo, pol veste, ker smo prej o njej govorili. Ne bodi kot drugi, Ksenija. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo, odpelji me v goro, kjer škrati živijo, pokaži mi zvezdo z mojim imenom, zloži mi pesem z bizarnim refrenom, povabi me včasih v kraje neznane, mi zjutraj pod okno pripelji cigane, povej mi o sanjah, če tudi so grešne, zaupaj mi želje, če tudi so smešne. Napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi, ljubezen je reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj, kar pride naproti. Poljubi me nežno, ko drugi hitijo, povabi me v mesto, ko drugi že spijo. Usoda je živa in mrtvi junaki naj še hrebenijo, postaje in vlaki. Napravi to zmeraj, ne bodi kot drugi, ljubezen je reka, ki teče po strugi. Napravi to zopet, ne hodi po poti, sreča ni nekaj, kar pride naproti. Saj sreča ni nekaj, kar pride naproti. Ksenija, ne bodi kot drugi. Enkratni komad. Vam je všeč ta pesem? Lep, zelo. Ditko ti verjetno poznaš. Ja, bolj ataka. Bolj ataka. Ja. To so že tako mladi ti. Koliko je Ditka stara sploh? To je čisto mlada punca. To so mladi. Kaj to je z Koroškega konca nekaj, Ja. ne? Ja. Fino po, jaz sem enkrat imel priložnost gledati, priložnost spremljati. Dajte vida povedati, kje se vaju da videti, torej tebe najprej. Ja, mene se zdaj da videti v predstavah, v La Forza del Destino, smo imeli prejšnji teden premiero in zdaj laufajo predstave. Potem februarja bom na enem koncertu za Caritas, dobrodelnem, marca v Cankarjevem domu tudi na enem koncertu Glorije, imajo poslovilni koncert in so nas nekaj povabili. Serafinke? Serafinke tudi delamo, prejšnji mesec smo imeli koncert januarja v salonu. Uporabnih umetnosti, super nastop, ja, zelo. Super koncert. In pripravljam Le Miserable. Super, kdaj bo to? To bo pa maja. Maja meseca, evo, to moramo zacajhnati. Vsi zabeležiti, no, kje boste lahko videli Dado Kladenik v naslednjih tednih pa mesecih. Gospod Holntaner, ja. Vi mi povejte. Mene se ne da k sreči toliko videti kot Dado. A zakaj k sreči? Ja, zato, jaz sem že mal tak, ne.
Jaz pa sem bil toliko star, ko visen. Za ekran oziroma za živo glasbo. Ampak kljub temu še malo delamo, ampak bolj doma, jaz bolj pišem, pa aranžmane delam, pa tako naprej. Igram pa še v Avstriji, tam se me tudi domači poslušalci oziroma gledalci ne bodo prišli gledati. Tule pa v glavnem pri veteranski godbi Napihala in pa Toti Big Band. Toti Big Band, pa še Dixie Band. Tisti pa je v Avstriji. Tisti v Avstriji. Toti Big Band, imate kdaj kak nastop zdaj? Zaenkrat imamo fiksiran nastop avgusta na Ptuju in pa naš koncert 2. decembra. To je zaenkrat. In pa v vrbi na, torej, nemško se reče Felden. Vrba na Koroškem. Tam smo. V Kazinu. Tam tudi igramo. Boste kaj, saksofon igrali ali trobento? Tam bom dirigiral. Dirigirali boste? Tam bom dirigiral. Dobro, evo, pridemo gledat, kje boste špijali. Dajmo mi pogledat, kako je zadevo pravil Domen Jevšenak. Domen, evo, spoštovanje še enkrat, izvoli sest. Kako je šlo? Ja, lepo, moram reči, da sem zadovoljen, da na tistem mestu sem najdel, kjer sodijo muzikantarji, torej v lokalu, v gostilni. Dobro, daj mi povej, kaj misliš, v kolikem času ti je uspelo najti muzikanta, ki je prepeval? Težko vprašanje, meni se je zdelo, da sem bil hiter, ampak včasih občutek tudi vara, ne? Nekaj smo ti še odšteli, to veš. Ja, krasno, eminentno. Nekaj malega. Ampak vseeno, povej mi na pamet, kaj misliš? Ja, zdaj, kar se tiče časa, ne vem, ampak takrat, ko sem že obupal, sem pravzaprav potem stopil v gostilno in tam je bil muzikant. Ča, si imel srečo. Krasno, ne? 8 minut, 43 sekund. Boljši od veselih, oziroma slabši od veselih svatov, pa boljši od zvite Feltne, ansambl Vižari. No? Je res ali ni res? Res. Ali ste sam Vižari, kaj ste? Vižari, ansambl Vižari. Rajši smo Vižari, ampak najbolj... Jaz sem že ansambl napisal. V redu. Ansambl Vižari. Velja. Dobro, nisem napisal rock skupina, to je že nekaj. Roka ne špilate, ne? Nič. Tudi malo. Če treba. Odvisno, kakšne volje smo. Ti poslušaj, daj mi še ti povej, kje se vas bo dalo videti. Ja, zdaj igramo kar nekaj igranj zaključenih družb. Torej, takšna slavja. Sicer pa imamo konec meseca, torej tega meseca februarja svoj koncert, torej 25. na Stranicah. Kaj tu imate kako obletnico? Ni obletnica, letni koncert, tako da lepo tudi ob tem povabimo na Stranice ob 15. uri. Prosim lepo, evo, da si bodo gledalci pa gledalke še zapisali. Kje smo zdaj? Veseli svatje, ansambl Vižari, pol pa zvita Feltna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ste. Krasno. Srečna številka? Lepa številka, pravlična, ne? Ampak super si opravil, zelo hitro. No? En komad bomo še slišali, eno vašo pesem. Ja, zdaj bomo na polka, krasna polka, s to polko smo nastopili na lanskoletnem Vurberku, kjer smo bili tudi nagrajeni z Zlatim zmajem, Prešmentana deklina. Zakaj Prešmentana? To mi še pove na hitro. Ja, to bi se lahko dlje časa pogovarjali, ampak bomo na hitro. Dobro, dajte odšpilat, pa pol rekla. Prešmentano deklino. V redu. Zakaj pa kak prav? Evo ga, najlepša hvala. Fajn se pojete še ta zadnji komad. Prešmentana deklina. Hvala vama, da ste bila danes tukaj. Meni je bil čast, v ponos, pa super, da ste prišli. Evo, 2 eminentni mariborski glasbeni osebnosti. Hvala za povabilo. Da, vso srečo pri projektih v gledališču, Serafinkami, pa vse ostalo, kaj delaš s pedagoškim delom, s podmladkom. Tudi, ja. To je samo za čestitati. Vas pa pridemo gledati. Kjer boste? Me bo veselilo. Jaz pridem na Trobento. Krasno. Pridem igrati. Dobro. Me boste učili? Ja, sicer zdaj ne učim več, ampak privatno še lahko. Ok, 1 uro daj vas skozi, da vidimo, kje smo. Izjemoma. Izjemoma? Tako. Prav, ok. Vprašanje, zelo retorično, kaj je bilo prej? Jajca ali kokoš? Kaj se vam zdi? To je tisto vprašanje za $1 milijon. Pa jaz mislim, da je za malo manj, recimo. Lahko pa pogledamo, kaj je bilo prej. No, če je noč kokoš, nije. Kaj to zdaj pomeni? Nič. Najprej je bilo jajce.
Verjetno. Dajmo se hecati malo kasneje še. Hvala vam še enkrat. Hvala vsem vam, da ste bili z nami. Mi gremo naprej. Zaključujemo s prešmentano deklino z ansamblom Vižari. Lepo se imejte. Lahko noč, lep vikend. Do naslednjega petka spet ob isti uri. Ne pozabiti. Imejte se. Sem hodil že dolgo na vas, pod oknom sem klical za manjo na glas, sosedom pokradel že rože sem se, a ona še vedno ni moje dekle. Poskusil na nosen moderen način, mogoče tako si deklino dobim. Poslal sem email in pa še SMS, si jutri kaj prosta, gre z mano na ples. Prešmentana deklina, kaj vodiš me za nos? Me boš mi pobegnila, sem takim ja še kos. Ko čas prišel bo pravi, dokazal jaz ti bom, da fant sem za te pravi, odpeljem te v svoj dom. Zdaj moja ježenka pri meni živi, mi kuha in pere, za mene skrbi. A moda menina zdaj malo skrbi, le hlače še nosi, komando drži. Kje časi so stari, ko hodil sem vas, ko punce sem plavšal in pil jim na glas. Zdaj kuham, pometam in perem vsak dan, spomin le ostal je na moj lidi stan. Prešmentana deklina, kaj vodiš me za nos? Me boš mi pobegnila, sem takim ja še kos. Ko čas prišel bo pravi, dokazal jaz ti bom, da fant sem za te pravi, odpeljem te v svoj dom. Čas prišel bo pravi, dokazal jaz ti bom, da fant sem za te pravi, odpeljem te v svoj dom.